Pozdravljeni, dragi gledalke, cenjeni gledalci oddaje Pristna ženska, v kateri danes klepetam s Sašo Suhadolnik, ki je edina akreditirana coachinja za starševstvo, otroke in mladostnike pri nas. Saša, kaj vas pri vašem delu najbolj osrečuje in vam daje največ energije? Ja, vsekakor to, ko na koncu coaching ure dobim iskreno zahvalo, hvaležnost otroka, starša, mame, ko vidim, da ima moje poslanstvo smisel, ko tudi lahko ustvarim varni prostor, kjer stečejo tiste solzice, za katere ni prostora v zunanjem svetu, in ko vidim, da je moja pot imela nek smisel, da zdaj lahko predam nekaj tudi naprej. Glejte naju v oddaji Pristna ženska, v kateri bo Saša delila veliko usmeritev, nasvetov, modrosti na svoji poti iz svoje življenjske preizkušnje. Drage gledalke, cenjeni gledalci, prav lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Pristna ženska, v kateri spoznavamo navdihujoče zgodbe žensk, ki zaupajo vase, pristno izražajo sebe in sledijo temu, kar jih globoko izpolnjuje. Odkrivamo, kako svojo edinstvenostjo, intuicijo in pogumom ustvarjajo življenje, ki je v skladu z resnico njihovega srca, ter prinaša dodano vrednost tudi drugim. Izjemno sem vesela, da ste danes z nami, ko gostim izjemno žensko Sašo Suhadolnik. Magistrica in edina v Sloveniji akreditirana coachinja za starševstvo in razvoj otrok in mladostnikov, predavateljica za podjetja in šole. Je mama, žena, life coachinja in ustanoviteljica programa Lepa mama. Njeno življenje je zaznamovala težka osebna preizkušnja, ki jo je pretresla do temeljev, a hkrati prebudila v novo moč in odločnost. Iz bolečine se je rodilo poslanstvo, pomagati ženskam, da znova začutijo sebe, najdejo svojo notranjo moč in se naučijo ljubiti tako, kot si zaslužijo. Svojo nalezljivo energijo in globoko srčnostjo ustvarja občutek varnosti, v katerem se ženske lahko odprejo, začutijo in dovolijo sebi, da zacvetijo. Njena zgodba je dokaz, da se tudi iz najtežjih trenutkov lahko rodi nekaj čudovitega. Novo življenje, nov pogled in nova priložnost. Zato sem izjemno vesela, da je danes moja gostja. Zato, Saša, dobrodošla. Hvala lepa, hvala za povabilo. Hvala, enako. Saša, dajva začeti pri vaši preizkušnji, pri vaši zgodbi, ki je takšna, ki človeka res lahko pretrese do temeljev in verjetno človeka tudi spremeni popolnoma. Kako se spomnite tega obdobja? Ja, res je bilo eno leto v mojem življenju še posebej težko. To je bilo leto 2016. Po eni strani najlepše, postala sem mama dvojčicama, vendar z zahtevno nosečnostjo, zahtevnim porodom, potem tudi skrb za nedonošeni dojenčici, veliko stresa za mlado mamo. In s tedanjim partnerjem v bistvu sva imela to družinsko vizijo, začela sva graditi nov dom, tako da sem res vstopila eno lepo obdobje mojega življenja. Žal se je pač čez noč obrnilo drugače. Ko sta bili punčki stari pol leta, je moj partner odšel na službeno pot in tam doživel možgansko kap, ki je bila zanj žal usodna. In takrat seveda so se zajemali temelji mojemu življenju, vizija se je podrla, strahovi seveda veliki, ostala sem sama z dvema majhnima dojenčicama. Potem je pa še tako naneslo, da sem med porodniško izgubila službo, ker je bilo prodano podjetje, ker sem bila zaposlena. Tako da so bili res to življenjski premiki, krizne situacije. Izjemno. In nekako po drugi strani potisk v osebni razvoj, na najprej odžalovati, zaceliti, pa potem se tudi opolnomočiti in iti naprej. Tako da danes sem hvaležna za to izkušnjo. Je potreben čas, da prideš do te točke. Ja, vem. Vsekakor pa mi je tudi izkušnja veliko prinesla. Sem tudi drugačna mama, drugačen starš. Veliko več ljubezni imam do sebe, veliko več notranje moči. Tako da vsekakor za osebni razvoj, tudi duhovni razvoj, velika življenjska prelomnica, ki me je dala na to pot, na kateri sem danes. Ja. Prebrala sem en vaš čudovit stavek, ki
ki pravi, da se moraš v življenju včasih najprej izgubiti, preden se najdeš. Je to ta proces, ki ste ga ravnokar opisali? Ja, se v bistvu, če nismo pazljivi, se lahko izgubimo velikokrat, v marsikateri vlogi. Lahko v taki zgodbi, ki te zaznamuje za celo življenje, lahko v vlogi mame, partnerke, podjetnice, v marsikateri vlogi. Tako da ves čas moramo pomalem paziti, da smo mi v tem ravnovesju in da znamo tudi odlepiti se od teh nalepk. Nalepki so nam bile mogoče dane v preteklosti, pa tudi tiste, ki pridejo z vlogami. Tako da, ja, jaz ženske opolnomočim tudi, da začutijo sebe brez vseh teh vlog. Ja, in da najdejo tisto pristnost v sebi tudi za sebe. Kako bi opisali pristno žensko? Ja, zna si priznati nemoč, pa potem iti pomoč. In zna si vzeti čas zase. To je odraz ljubezni do sebe. Poiskati pravo podporo. Sprejeti tudi odgovornost zase. Se zaveda, da je zgled tudi svojim otrokom. In zavestno dela na sebi. In s tem v bistvu tudi lupi nekako to čebulo, sloje, ki odpadajo, ki niso ona. In potem pride do svoje pristnosti. Veliko notranje moči je potrebno za to potovanje od odzunaj navznoter. Kako ste vi našli to notranjo moč v teh turbulentnih časih, da ste se vrnili nazaj k sebi? Ja, rabiš veliko moči. In najprej je to proces celjenja in žalovanja in treba si vzeti čas za to. In kar jaz opažam danes je, da ljudje zelo hitijo naprej po težkih življenjskih udarcih in dejansko si ne vzamejo časa, da bi sprocesirali, integrirali in potem celjenje preprosto ni zaključeno. Tako da najprej biti potrpežljiv s sabo, graditi to moč. Vsekakor s pravo podporo gre lažje in hitreje. Zato sem jaz tudi tukaj danes, da o tem govorim, da nihče ni sam v takih situacijah. In potem obstajajo orodja, tehnike, pogovor, prava oseba za pogovor s pravim znanjem, strokovnim znanjem, z veliko mero empatije, ki lahko v bistvu človeka opolnomoči, da gre lahko naprej. Potem tudi, bom rekla, to je proces, ki je notranji. In velikokrat se zgodi, da v takih situacijah se začnemo preveč razdajati navzven. Drugim ljudem lahko celo svojo zgodbo začnemo navdihovati, pomagati, a najprej je pomembno, da zaključimo svoj notranji proces. Šele potem gremo navzven in skušamo še drugim s tem pomagati. Tako da tukaj nikoli ni dobro hiteti. In potem smo veliko bolj opolnomočeni in tudi lahko več damo drugim, ker črpamo iz naše moči, ne pa iz nemoči. Pa iz polnosti. Ker moraš biti najprej res napolnjen, sam pozdravljen, da lahko potem iz polnosti daješ naprej. Da ste vi začutili, da je čas, da vaša zgodba vas preraste in z njo lahko pomagate tudi drugim? Ja, tudi tu je bil proces. Tudi spremembe, vse spremembe se dogajajo po koščkih. Dejansko se to zgodi, ko ti nimaš več velike potrebe po govorjenju o sebi in o svoji zgodbi. Je to del tebe, to integriraš, sprejmeš, odžaluješ, greš naprej. Ampak potem ti je to motivacija, da ti drugim pomagaš. Ni pa dovolj samo zgodba. Ti rabiš strokovno znanje za to, ker delaš z ljudmi, z njihovimi občutki, z njihovim psihološkim stanjem. Tako da sem se vedno zavedala, da če grem tudi na to profesionalno pot, je moja zgodba lahko navdih in motivacija. Vsekakor pa potrebujem stroko za to, potrebujem veščine, prakso, da res lahko jaz nekomu konkretno pomagam. Bova nadaljevali po kratkem odmoru in se k vam vrneva čez nekaj trenutkov.
Pozdravljeni nazaj v oddajo Pristna ženska, v kateri danes klepetam z Sašo Suhadolnik, ki je nosilka programa Lepa mama. Kako je nastala ideja za Lepo mamo? Ja, v bistvu je to nekako program postal moj smisel. Največ delam z mamami, ženskami in kako poskrbeti za njihovo notranjo lepoto. In dejansko gre za neko opolnomočenje. Ženske so velikokrat v čustveni stiski ali čustveno izgorevajo, so v izbruhih, prepirih. Velikokrat so v neki nemoči, tudi včasih v vlogi mame, ogromno je občutkov krivde. Zgodijo se jim krizne situacije, podobno kot meni, izgube. In velikokrat ne znajo postavljati mej, so zelo v stresu, se izgubljajo tudi, bom rekla, v vlogi moškega, izgubljajo svojo ženskost. Danes sem namenoma dala bolj take barve gor, ravno zato, ker govoriva o ženskah in o ženskosti. Tako da, ja, skušam predvsem opolnomočiti ženske z, bom rekla, kako poskrbeti za to svojo notranjo lepoto, ki potem začne odsevati tudi navzven. In velikokrat je tudi težko skomunicirati sebe, svoje potrebe, svoje želje, svoje meje. Ženske utihnejo prevečkrat. In kako biti samozavestna in kako izraziti sebe v katerikoli vlogi. Tudi to je pač del pristnosti, ker sicer znamo iti v zamere, če ne izražamo sebe, ali pa v drugo skrajnost, v čustvene izbruhe. Tako da tukaj, bom rekla, to opolnomočenje v vlogi mame, tudi partnerke, to se mi zdi izredno pomembno in včasih pač je premalo podpore na tem področju, pa da dam vedeti ženskam, mamam, da niso same. Pa tudi že kakšen očka se javi, tudi to sem ponosna, tudi moški se prebujajo, ker je tudi zavedanje tega, jaz sem tudi delam z njimi kot starši, z mojimi strankami, da se vse, kar se kuha v staršem, če tako reče, prenaša naprej na otroka. In s tem, ko poskrbimo za sebe, opolnomočimo sebe, zacelimo sebe, lahko prekinemo medgeneracijske travme in vzorce in delovanja. Ti svoje lastne. Tako. Res je, da imamo ženske zelo veliko vlog, ki jih želimo vse perfektno tudi izpeljati, ampak v prvi vrsti smo ženske. To je tisto, kar je izhodišče, kar je temelj, kar je najbolj pomembno, da se zavedamo, da smo v prvi vrsti ženske in da se vse začne z nami. In tukaj pridemo potem do tega stavka, da je pomembna ljubezen do sebe. Ampak kako lahko ženska prepozna, začuti, kaj je tisto, kar označi ljubezen do sebe, če se s tem nikoli do zdaj še ni srečala? Ja, najprej v bistvu ti že, bom rekla, simptomi v tvojem življenju kažejo, da nekaj ni v redu. Bom rekla, to so lahko izbruhi, prepiri, to je lahko pogosta bolezen, to je lahko kronično nezadovoljstvo, to je lahko, ko se stopnjuje tudi depresija in potem kakšne... Tudi veliko čustvene manipulacije izvira iz tega. Tako. To so dejansko neki znaki, da nekaj ni v redu. In zdaj ljubezen do sebe se začne, ko se ustavimo in si to priznamo. Smo v nemoči na nek način in potrebujemo pomoč. Tako da to je prvi znak ljubezni do sebe. Potem pa počasi pa biti tudi potrpežljiv s sabo. Vsi bi radi rezultate čez noč. Pa žal to ne gre. In tudi ženska energija je potrpežljiva, je v dihu, je bolj pasivna kot aktivna. Si vzame čas zase, se neguje. In današnji svet zelo poriva ženske tudi v moško vlogo, v hitenje, v dosežke, v rezultate, v številke, v prodajne številke. In dejansko je pa ženska energija zelo intuitivna, skrbna, tudi mi smo lahko mame, mi smo lahko v tej vlogi. In
je to spoštovanja vredno. Ne? In v bistvu, ko mi nimamo rade sebe, ko si ne vzamemo časa za to, dejansko ne spoštujemo tudi sebe. Ne? Tako da, ja, polagam na srce ženskam, da se ustavijo, da zadihajo, ne? In da si zapišejo, mogoče, kje vidijo tako izziv, ja, in gredo potem pod neko podporo. Če same ne. Jaz se spomnim iz svojih izkušenj, da ko sem začela negovati to ljubezen do sebe, so me preplavljali občutki krivde. In to je verjetno tudi pri marsikateri ženski, da če si vzame za sebe, ima občutek, da nekomu drugemu vzame in da to ni v redu. Kako preseči ta občutek krivde? Ja, v procesu coachinga predvsem raziskujemo, je ta občutek sploh naš. Lahko nam je bil dan že v otroštvu na naša ramena. Potem v bistvu raziskujemo, kako ga spuščati, ne, kako se soočati z njim, kako narediti kakšno spremembo v življenju, zaradi katere bomo imeli manj tega občutka. Ne, tako da v bistvu je izziv, ampak ni nujno, da nas definira. Je pa res, da če se mu ne posvetimo, lahko delamo, bom rekla, tudi škodo zaradi tega občutka. Ne. Recimo, mama ni dovolj prisotna, gre v permisivno vzgojo. Se dovoljuje vse otroku, zato da kompenzira, zato ker ni z njim. Ne, recimo. Tako da, ko si priznavamo te občutke, ne, to je prvi korak, in potem v bistvu, kaj nam povzroča, od kje pravzaprav gre, ne, ali je del preteklosti, mogoče nam zunanja oseba ves čas zbuja ta občutek, pa sploh ni na mestu, ne, in ga mi nosimo. Tako da pač to se odkriva v procesu coachinga in potem, ko se v bistvu odkrijajo vzroki, ta zakaj, potem se najdejo tudi rešitve. Ni potrebno, da živimo s tem občutkom. S občutkom krivde, ne? Ker je vsi ti občutki so zelo rušilni, ne? Občutek krivde, občutek, da smo egoistične, potem smo vpete v tem večnem delovanju, hitenju, dokazovanju, iskanju nekih zunanjih potrditev, da smo v redu, da je z nami vse v redu, da smo vredni, ne? V bistvu pa vsaki ženski leži potencial, da stopi v svojo polno moč. Kje so največje ovire? Ja, en del procesa je celjenje. To so blokade, ki so nam bile lahko dane že v otroštvu. To so lahko strahovi, to so lahko negativna prepričanja o sebi. Lahko nam je bilo že takrat dano, da nismo dovolj vredne. Potem drugi izziv pa vidim v tempu življenja današnjem, ki na vse tisto, kar je že spodaj iz preteklosti, potem naložimo še vsakdanji stres. In potem res izgubimo stik s sabo. Potem pa ne slišimo sebe, smo ves čas v zunanjem hrupu, namesto v notranji tišini. Tako da se odkriva to potem, kje dejansko smo, in kaj še potrebno narediti. In potem, bom rekla, zaživimo bolj zadovoljno, bolj opolnomočeno življenje, veliko več veselja je v nas, veliko več sreče. Najdemo se, sledimo sebi veliko bolj, ne iščemo toliko več odgovorov v drugih, nismo več toliko pod vplivom drugih, smo močne, spregovorimo, pa hkrati tudi nežne. Hkrati tudi nežne. To je to, umetnost ženske energije je spajanje nasprotujočih si energij, ne? Po eni strani smo mehke in nežne, po drugi strani močne in odločne. Pa smo sprejemljive, pa smo tudi aktivne, pa smo popustljive, a hkrati znamo postavljati meja. In to je res en ples energij, ki zahteva zavedanje, kaj ženska v svoji biti je, v svoji čisti esenci in kakšna njena energija je. Ampak še vseeno se toliko izgubljamo, veliko žensk je še vedno ujetih v tem delovanju, v tej tipično moški energiji, in pozabljajo na to svojo primarno žensko energijo, ki ni nič manj vredna kot moška, samo drugače se izraža. Absolutno. In zaradi tega tudi partnerstva trpijo. Točno.
Bom rekla, hitreje, ko ženska uspeva, slabše je za partnerstvo. Tako da še posebej, če imamo majhne otroke. Včasih tudi ženske, bom rekla, smo šle malce v nasprotno smer. Včasih je bilo, smo samo mame, zatirane, utišane bile, zelo, bom rekla, ustrahovane tudi velikokrat. Zdaj je šlo malce v nasprotno smer. Vse zmoremo, smo močne, uspešne, lahko podjetnice, vodje, marsikaj. Ampak za neko ceno. In mogoče to hočemo tudi prehitro, ni vsako življenjsko obdobje za to. Še posebej, če imamo majhne otroke. In je neko mojstrstvo usklajevanja vseh teh vlog, pa tudi tempiranje svoje rasti. Tako da vedno tudi v coachingu imamo tako kolo življenja, kjer pogledamo vsa področja življenja. In kje trenutno smo. In včasih je kakšno področje, smo že krepko čez mejo, pa zato drugo zelo trpi. Tako da iščemo to srednjo pot, to harmonijo. Ja, ravno zaradi tega je meni tako zelo pomembno, da se ženske zavedamo, da so vloge, ki imajo svoj začetek in svoj zaključek in da ni vloga tista, ki nas identificira, nismo mi vloga, ampak da moramo biti polne kot ženska, zadovoljna, izpolnjena, srečna, radostna in iz te moči potem vloge upravljamo, da potem lahko tudi prehajamo med posameznimi vlogami. Kako vi usklajujete to vloge, ki jih upravljate v svojem življenju? Ja, imam vsakodnevne prakse, ki so zame brezpogojne. Jutranjo in večerno. Še kakšno vmes včasih dam. In takrat sem v stiku s sabo. In takrat dejansko spuščam vse vsakodnevne strese in dam tiste trenutke sebi, poskrbim za sebe, uporabim določene tehnike. Tudi v svojem delu dam velik poudarek na čuječnost, na dihanje, na stik ne samo z umom, pač pa tudi s srcem, telesom in dušo. In to je zame neprecenljivo, to so tisti trenutki za mene. In s tem sem potem zgled tudi, imam dve punčki, dvojčici, dejansko tudi njima to naprej predajam, da boste oni dve znali poskrbeti za sebe. Tako da tisto, ko mislimo, da če damo sebi, pa potem ne damo drugemu, ne najprej napolnimo svoj kelih in potem iz tega keliha lahko dajemo drugim in smo še zgled pri tem. Ja, ker učimo tudi otroke, kako poskrbeti za sebe. Bova o tem še nadaljevali v tretjem delu pogovora in se vrneva čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni nazaj, oddaja Pristna ženska, v kateri danes govorim z Sašo Suhadolnik, ki je edina pri nas akreditirana coachinja za starševstvo, otroke in mladostnike. Saša, kako poteka vaše delo za starši in otroci? Ja, z otroci še posebej kreativno in zanimivo. Coaching z otroci je malce drugačen. Veliko skozi pripovedovanje, zgodb, risanje. Dejansko tudi otroke, tako kot odrasle, popeljem v to, da vzpostavijo stik s svojimi potrebami, željami, mejami, ustvarjanje varnega prostora, da se počutijo slišane, videne. Že otrok veliko nima tega, žal. Potem pri starših gre pa velikokrat, bom rekla, tudi za podajanje nekih informacij, kakšen je njihov starševski stil, kako to vpliva na partnerstvo tudi, ker sta lahko različna starševska stila in so lahko tudi konflikti zaradi tega. V kateri razvojni stopnji je njihov otrok, da razumejo bolje otroka in s tem razvijajo tudi več sočutja. Hkrati do sebe, pa tudi do otroka. Drugače začnejo graditi odnos. Gre za vzpostavljanje neke nove družinske dinamike. In velikokrat prav krizne situacije poderejo take dinamike. Tudi to sem se naučila iz lastne zgodbe. Kako pomembno je, da si ti opolnomočen za neke krizne situacije, ki se zgodijo ves čas. So lahko to izgube, lahko je to sprememba naslova, lahko je to bolezen, ločitev, karkoli, za otroka, menjava šole, karkoli. In dejansko so to tudi trenutki, ko zmanjka nemoči in ko ljudje ne vejo, kako naprej. Tako da, ja, vsekakor
v bistvu je to postalo nekako moje poslanstvo, tudi zato iz mojega lastnega zavedanja, koliko sem jaz dala mojima punčkama, ker sem se jaz opolnomočila, ker sem jaz dobila prave veščine in prakse. In s tem bo tudi njima v življenju lažje. Tako da, tudi družine potrebujejo pomoč, tudi, da se preda odgovornost tudi očetom v roke, tudi iščemo ženske heroje, iščemo heroje, ampak moramo tudi dovoliti moškim, da so lahko heroji. Tako, in potem v bistvu tudi neko izpolnjujoče partnerstvo je velik zgled za otroke. In ne glede na to, kaj se zgodi, dati moč, v prvi vrsti se mame, najprej so ponavadi kočija, bom rekla, ki potegne naprej in želi nekaj drugače in se zaveda, kaj pomeni biti zgled tudi otroku. Ampak hkrati moram reči, da velikokrat že starša oba prideta do mene in oba sodelujeta tudi v coaching procesu, ko gre za otroka. In jaz sem res ponosna na take stranke, ko si vzamejo čas in bom rekla, namesto da grejo v še en shopping center ali na še eno manikuro, gredo dejansko namensko tako po pomoč. Kje imamo mame največ izzivov? Preveč zaščitniške? Tudi to, a potem je namesto raziskovanja, odkot to prihaja, zakaj tovrstni strahovi. Ja, vsekakor v odnosu do otrok, odvisno, kako smo bili tudi mi vzgajane, tudi to, kaj potem predajamo naprej. Tako da ponavadi gre za neko kombinacijo. Otroci so nam ogledalo. So nam ogledalo. Takoj. Res pokažejo. In zdaj, bom rekla, ozaveščam o starševstvu za čuječnostjo, kar pomeni čustveno regulirano mamo, čustveno reguliranega starša, ker potem bo to tudi čustveno reguliran otrok. Sicer je pač otrok ogledalo nam. Mi imamo preveliko količino stresa, kortizola v sebi, mi ne postavljamo meje, mi ne spuščamo stresa, se sproščamo dovolj, komuniciramo o tem. In včasih želijo starši najprej spremembo pri otroku, pa jim vedno rečem, ja, jaz lahko opolnomočim tudi otroka, a ne more iti nazaj v isto okolje, tudi sprememba pri staršu se mora zgoditi. Drugače ni pravih sprememb. Ker otrok je vedno kot spužva popil na to, kar vidi. Sploh do 7. leta je mama tista, s katero je energetsko popolnoma zlit. In zato je tako pomembno, da ženske, ne glede na to, da smo mame, ne smemo pozabiti, da smo v prvi vrsti ženske, ki imamo največ potenciala, kar se tiče vzgoje. Ja, jaz mislim, da na splošno ženskam manjka samozavesti. Iz preteklosti, iz zgodovine. Smo spet tam, ne? Smo spet tam. Ampak ja, ogromno zmoremo, ogromno smo sposobni v vsaki vlogi, tudi v vlogi mame. Ja, absolutno. Tako da včasih res manjka samozavesti, potem lahko tudi otroci prevladajo. In govorimo pa tukaj o neki opolnomočeni samozavesti. Tukaj ni arogance, tukaj ni vse življenje po mojem pravu, ni pa hkrati žrtvovanja. Tukaj gre za sklepanje nekih kompromisov, sodelovanje, življenje v skladu z vrednotami družine. Pri nas imamo doma nalepljene vrednote v kuhinji, po kakšnih vrednotah želimo živeti naše življenje, kako želimo komunicirati, kako si želimo pomagati, sodelovati, kako delujemo v kriznih trenutkih. In v bistvu to so neka vodila za življenje. In hkrati samozavest. Dvigne samozavest tudi, ko so težki trenutki, zmorem, poiščem pravo rešitev, tudi v vlogi mame, vlogi ženske, partnerke, katerikoli. Tako da, kar pogumno, samozavestno. Samozavestno, ne? Katere vrednote imate na hladilniku?
Na hladilniku imamo zdravo prehrano. Sicer pa, ja, jaz v bistvu ogromno imamo mi komunikacije doma. Ogromno. Jaz imam vsakodnevne trenutke z mojima otrokoma, kjer jo povprašam, kaj se dogaja v šoli, kaj se dogaja pač v njih, a ne. In brez motilcev, brez distrakcij, brez telefonov. Veliko crkljanja, veliko dotikov, pač vemo, 5 jezikov ljubezni skušam pač uporabljati vseh 5, a ne. Torej, preživljamo veliko skupnega časa, ne, gradnja odnosov. Ja, postavljanje mej, zdravih mej, ampak istočasno z gradnjo odnosov. Tako da, ja, poskrbeti zase, pa hkrati upoštevati družino zraven, ne, postavljanje prioritet, a ne, tudi to. In veliko mirnega starševstva, a ne. Mi imamo ogromno meditativne glasbe, a ne, zavestno jih učim počivati, tudi se ustavljati, a ne, tudi otroci v šolah imajo izredno veliko stresa danes, a ne. Pa preveč aktivnosti, ne? Tako, to. In da me vidijo tudi, da se znam še igrati. To igrivost v sebi ohranjati, a ne. Se usedem na tla, se igram z Lego kockam. Aha, tudi mama se zna ustaviti in še poigrati, a ne. Da ne vidijo otroci vedno mamo v stresu, hitenju, opravilih, a ne, ker to se bodo naučili. Aha, taka je vloga mame. Ni zabave, ni igrivosti, ni veselja, ves čas stres, a ne. Resnost. Resnost. Urnik, kaj je zdaj treba narediti, ne. Kdaj mora biti vse narejeno, ne, da ni te spontanosti in te lahkotnosti, ne. Ampak ne stremimo po polnosti, tudi pri meni posoda počaka. Je daleč bolj pomemben ta stik z otrokom, ko pomita posoda. Absolutno, ja. Jaz marsikaj od tega nisem vedela, ko sem bila mlada mamica. Mi je žal, da tega nisem vedela, ker bi marsikatero stvar drugače izpeljala. Ampak sem izredno hvaležna, da sem kljub vsem napakicam ali pa, bom rekla, manjšim stvarim, ki bi jih zdaj recimo drugače naredila, kljub temu znala vzpostaviti en tak res lep odnos tudi z svojim otrokom, ker to je ena pomembna vloga v našem življenju. Se spremeni potem z obdobji, ampak nikoli pa ne ugasne, ne. Ja, ne, velikokrat delamo v poslih samo plane. Tedenske, mesečne, 5-letne. Kaj pa vizijo za starševstvo? Tisti odnos, ki ga boš imel s svojim otrokom čez 10 let, gradiš danes. Ja, res je. In isto gradnjo odnosa za sebe, kaj zase želiš, ali za partnerski odnos, kakšna je tvoja vizija. Tako da, ko se malo začnemo spraševati o tem, veliko bolje postanemo najprej vodje sebe, potem pa tudi vodje lastne poti naših odnosov, bolj smo opolnomočeni v tem, ker delujemo v skladu z našimi vrednotami, našim načrtom za vsako področje našega življenja. Potem tudi življenje dosti lažje steče, ker nisi več sam sebi na poti. Tako, ja. Ker smo vsi včasih na poti, ne. Ja, zelo. Jaz sem se šalila, sem rekla, še prej včasih, da sem tako hitela po hiši vse postoriti, da sem sama sebe srečala na stopnicah. Ja, tako. Tako nekako izgleda to hitenje, ki je čisto brezplodno, ne. Ja, mislim, da imajo ameriški staroselci en rek, ki pravi, ne ustavi se, da tvoja duša ujame tvoje telo. Ja, res je. Zelo modro. Ja, tako da čim več takih trenutkov. Ja, res je. Saša, za konec najinega pogovora, kaj bi želeli, da gledalke in gledalci, mame in očetje pred našimi zasloni ujamejo, odnesejo iz najinega pogovora? V bistvu bi jim rada povedala, da če se kdaj počutijo same, če ste v nemoči, kakšni krizni situaciji, mogoče v želji po kakšni spremembi, niste sami, pokličite lepo mamo, z veseljem vam bo prisluhnila. Najlepša hvala, Saša, da ste bili danes moja gostja, z nami iskreno podelili svojo težko preizkušnjo, ki pa je sporočilo moči, ljubezni, rojstva nečesa novega in hvala za vse vaše dragocene uvide, modrosti, kakšna je ženska energija, kakšna je primarna njena vloga
in da je čas, da se ženska začnemo vračati nazaj k sebi, da bomo jo tudi izpolnili na tak način, kot vi učite. Hvala lepa, bilo mi je veselje. Tudi meni, Saša, hvala. Drage gledalke in cenjeni gledalci, verjamem, da ste danes ob Saši začutili navdih in toplino. Vzemite seboj sporočilo, da tudi iz najtežjih trenutkov lahko zraste nekaj novega in lepega. Hvala, ker ste bili z nami in se vidimo v naslednji oddaji Pristna ženska.